ki me pa tudi full folka sprašuje, Riter, a ti služiš od Pitchtowna? Riter, ali 5M server lahko naredi cash, se lahko jaz iz tega plačo izplačam? In moj odgovor je, GTA, Peter Roleplay, strežniki. Kako postaviti uspešen, zaželen strežnik? V tem videu bomo probali predebatirati stvari, ki jaz osebno mislim, da so zelo pomembne, da vam lahko uspe vzpostaviti strežnik na nivoju, se pravi strežnik, kjer bo prisotno veliko roleplaya, veliko odličnih zgodb in še vsem bojo ljudje zelo radi zahajali na ta strežnik. V tem videu bomo prediskutirali v bistvu te stvari, ko jaz osebno mislim, da so zelo pomembne in mislim, da lahko rečem, da je Pitchtown eden izmed res uspešnih serverjev, na katerem se odvija veliko roleplaya in se res veliko ljudi ob tem še fajn zabava in se imajo fajn in zelo rad zahajajo nazaj na naš strežnik. Tako da ne bom rekel, da je Pitchtown najbolj uspešen slovenski server, ampak definitivno je pa uspešen slovenski roleplay server. Evo nas v novem videu, kako ste, kaj, hvala, da ste klikali na ta video, ne pozabite naročiti pa lajkati, če nam želite zamuditi ostalih vsebin, dajte še zvončka kliken. V glavnem, evo, danes bomo delali video, kako jaz mislim, da nam je ratelj postaviti uspešen roleplay server in mislim, da kaj so tiste naš ključni plusi, da v bistvu lahko rečemo, da se razlikujemo od ostalih, pa mogoče zaradi tega pridobimo tudi več igravcu, ki se prav radi vrnejo, kljub težki ekonomiji še vedno radi igrajo. Kako je spoh nastal Pitchtown, kaj so bile naše misli in kako smo mi v bistvu spoh ustvarjali Pitchtown? Pitchtown je začel se že dolgo nazaj, naredili smo čisto prvo verzijo, razlog za tako odločitev je bil, ker se v bistvu na nobenem serverju nismo nekako, bom rekel, počutili, vedno je prišli do nekega kreganja, mogoče celo nekih pritožb in smo rekli, dajmo narediti svoj strežnik, kje bojo naša pravila in naše ideje in bo naš strežnik. In smo mi naredili strežnik, ki je bil porazen in katastrofa. Bil je zaželen, nimamo kaj reč, bil je PvP, res je, bil je zelo slab strežnik, se pravi, bom rekel, nekako tipičen slovenski strežnik, streljanje, ni da ni, v glavnem, katastrofa od katastrofe. Kar se tiče zaželenosti tega prvega serverja, je bil res, res zelo zaželen. Bilo je 128 ljudi na samem strežniku in še mislim, da okoli 84 čakalne vrste, to pomeni, to so res številke, ko so zavidljive. Ampak še vse in ta server ni bil tu karamo, zato smo server vrgli offline in se lotili postavitve novega serverja. Nov server nam je prinesel mogoče malo več roleplay situacij, ampak še vedno je bilo prisotnega veliko PvP-ja in dost lahko zaslužen denar. In tudi ta server je šel offline, se pravi, tu sta že dva offline serverja in smo mi v bistvu začeli z novim serverjem, kupili podlago Elementa, začeli čist novo zgodbo in novo poglavje v samem 5M-u. Začeli smo študirati, kaj želimo na strežniki dosežiti, lotili smo se tudi zelo detaljnih stvari, se pravi, mehna stvar, ko mogoče vam ne pomeni veliko, ampak po parih urih igranja ti je pa ta stvar všeč. Primer dam, pakirani metki, vzamejo full cajta, da vse narediš, ampak nekako, ko si v tej igri in ti dobiš paketek, škatljico in jo ti odpreš in ti lepo metke da ven, mislim, da je tudi ta izkušnja pripomogla k tem, da wow, rečeš, to je pa fajn. Tako da, zelo smo bili detaljni, se pravi, tudi Coca-Cola, ko piješ, držiš prop Coca-Cola in ne flašo ali pa plestenko. Tako, take detaljne stvari smo šli delati. Pa smo se lotili ekonomije. Ekonomija nam je vzela največ časa, kar je možen. Mislim, da smo okoli 6 mesecev samo študirali in pisali ekonomijo. Koliko je kaj vreden, kako bomo spalali, da se ekonomija ne more pokvariti. In s tem smo tudi vedeli, da bomo zelo, zelo, zelo veliko mejili število igralcev na serverju, zaradi tega, ker ljudje na 5M imajo rad veliko denarja, pištole pa streljajo, tukaj morajo pa fajn delati, da si bo jebeno pištolo kupili. In smo mi to vedeli in smo tudi, ko smo server štartali, nismo pričakovali veliko folka, da smo na osnovni 64 slotov, ampak se je začel server filati. In server se je začel full filati, ampak prijemo tudi malo kasnej.
do tega, pa smo v bistvu sistem drug naštudirali, kako v bistvu omogočiti ljudem, da v bistvu se malo med sabo povežejo, začnejo neke zgodbe ustvarjati med sabo, ne da vsak v svojem koti nabira določene stvari pa preprodaja, kar je bedarija, tako da smo pravili jih malo pomešati. No, in ko smo dali končno server up, je server res zablestel, nenormalen, folk je prhajo, bil zadovoljen, je res vmes, je tudi padel po 30 igravcu, mi nismo serverja offline metal, mi smo server še kar normalno furali, ampak je prišlo do tega, da smo v bistvu nekak opustili server, ga dali malo na stransk tir in se lotili drugih osebnih ali pa kakorkoli stvari in zaradi tega je tudi pol server šel offline. In ta zdaj zadnja verzija, ki se je pa prižgala, tukaj je pa spet minil, mislim, da 4-5 mesecov, se je na serveri res konkretno delale spremembe, študirale kaj, kako, zakaj, kjer stvari so bile v prejšnjih serverih problem, kako ćemo to rešiti. In moram reči, ta server dosega tudi 170 igralcev čez dan, kar pa pomeni, da to je res nenormalen in mislim, da smo prvi sloven server, ki imamo velik potencijal za filat 200 slotov na samem strežniku. In zaradi tega tudi mislim, da lahko reče, da je Peach Town ne najbolj uspešen, ampak saj uspešen slovenski 5M server, na katerem bote najdel veliko roleplaya. Tako da, pejmo mi od tukaj naprej, malo da dobite predstavo, za ko se spoh gre, pa kdo sem jaz, da spoh od tega govorim. Tako da, dejmo jad v bistvu po vrst, kjer stvari jaz mislim, da so zelo pomembne na samem 5M-u. Prva in najbolj pomembna stvar je dati ljudem razlog, da se vračajo. Se pravi, težja ekonomija, bojo zelo veliko se vračali, veliko igrali, da v bistvu po lestvici najbogatejšega rastejo, ker vejo, da je to težko dobiti in ti, kar je težko dobiti, si ponavadi zelo želiš. In če je težko prijeti na najbogatejšo stopničko, si jo boš veliko bolj želel in boš večkrat zahajal v server, da dobivaš v bistvu roleplaye, službe, isku, a razumeš? Tako da, mislim, da ena izmed zelo pomembnih stvari, ko smo pol pri tem, je ekonomija. Se pravi, da je ekonomija, bom rekel, v vaših standardih, tako ste si jo zamislili, ker iskreno vam povem, v enem mesecu, če imate bilijonarje na serveri, bojo te bilijonari, ne bomo imeli več kaj zadelati, iskali bojo na račine, kako se zabavati na serveri, edina stvar, ki jih bo še zabavala, bo PvP, streljanje, ropanje, čeprav ne rab keša, ampak se mu pa zdi zanimiv, ta trenut, da lahko strela, ker itak ga boli džoko za kazn, ker ima itak dosti keša, da jo plačo. Tako da, prva in najpomembna stvar se mi zdi, da je ekonomija. Tukaj morate najti ravnovesje tašen, kako vi želite na svojem strežniki, da vam bo strežnik v bistvu nekako lahko dele časa laufu. Druga stvar, ko se mi zdi še skoraj bolj pomembna kot ekonomija, je whitelista. Whitelista vam bo ločil plevel od resnih in dobrih igralcev. Ta plevel je tist, ko so PvP-jevci, se pravi tisti, ki igrajo samo in zgolj streljanje, fejlanje, RDM-jane, VDM-jane in tako dalje. Tako da, zdaj smo šli na pravila in definitivno ne uporablja tipičnih whitelistov, kaj je OOC. Napiši 100 besed, kaj pomeni RDM. Copy-paste se tu lahko izjebenega interneta. Whitelisto naredite tako, da vi v bistvu od človeka, kar morate vi od whitelista dobiti od človeka je iznajdljivost v samih danih situacijah na samem strežniku, domišljijo, se pravi, roleplay igralec mora imeti domišljijo. Zakaj mora imeti domišljijo? Ker igra na namišljen svet, v katerem je karkoli se zmisliš, lahko postane v tem sveti realnost. Se pravi, dobra domišljija, dane situacijo, kako se bo znajdu in definitivno najbolj pomembna stvar je, da ga postavite v situacijo, ko bi marsikjer mogoče postavil, da ta na tem, ali pa imate izkušnje, da je v takih situacijah največkrat prišli do fejla, ga postavite v to situacijo, da dobite tudi ta feedback, kako se v kritičnih situacijah znajde. In ta whitelist vam prinesel dobre igralce, kar spet lahko iz svojih izkušenj, se pravi, iz Peach Towna trdim, da whitelist se mogoče glupo sliši, kjer morate pisati, katero žival bi igrali, ampak je dokaz, da imamo dobre in res, res zelo odlične igralce na samem strežniki. Tako da, druga zadeva je whitelista, tako da smo pri tretji zadev. Tretja zadeva je pa meni osebno najlepša zadeva in to je
zmislite si svet, ne kopirajte realnih svetov. Ne govorim, da je to pot in ključ do uspeha. Govorim vam, da tako boste bolj kreativni in več boste v sam strežnik dal. Zakaj? Ker ko ti izbereš Slovenijo, Nemčijo, Ameriko, Bosno, karkoli izbereš, si ti omejen na njihove zastave, njihove izglede, uniform, njihove izglede, reševalcu, policistu in vsega tega. Se pravi, imaš omejitev in si že v eni škatlic, ti moraš slediti, ker si si izbral, da bomo kopirali real life. Ampak, ko zagreš ti ven iz škatle in rečeš, jaz bom si izmislil in bom, to je Peach Town, jaz bom pa sosed od Peach Towna pa bom dal ime, ne vem, Big Ananas mesto, ko pa jaz vem, ali pa, ne vem, Cherry Town ali pa neki, in boš ti šel ven iz okvirja in si boš lahko vse fucking izmislil. Se pravi, zdaj sem dal primer za Peach Town, ampak Peach Town je tako Bresko, Bresko se povezuje na moji community, ker smo mi ustvarjali skup server, in potem je prišel do tega, da imamo vse v bistvu logote in vse v obliki Breskve. Zakaj? Peach Town, se pravi Breskovo mesto in definitivno pa še na policijsko obličila Bresko, pa mogoče zvezdica, pa oblika, pa na reševalce, pa vse v glavnem z Breskov uvežeš. Nimaš omejitev, tako bom rekel, nimaš omejitev in mislim, da to je zelo, zelo dobra zadeva in tudi mislim, da sam skripter, dizajner, kukorkoli, karkoli imate na serveri, bo bolj kreativen zaradi tega, ker ga niste omejili, da mora tako zgledati, ampak ste mu dali proste roke in bote na konc koncu s tistem izdelkom bolj zadovoljen, pa folki bote dali nekaj novega, kar nekjer niso videli in bojo rekel, wow, tjet imajo pa ful dobra ideja. Lahko narediš, kar češ, kot vidite, tudi mi smo naredili res dobre, dobre logote, to je itak vsa zahvala Ajš, ker dela res bolane dizajne. Lahko, še enkrat, lahko kopirate vi server, mislim server za Slovenijo pa vse, ampak kako se rekel, omejen ste in sam po tistih tirnicah bote hodili, ne bote dali več od sebe, kar bi lahko dal. Probite, pa bote povedali, če je res ali ni. Se pravi, prva stvar je ekonomija, druga stvar je whitelista, tretja stvar je probite jeti izven okvira, pa si zmislite v celoti izgled in način serverja. Se pravi, v bistvu mesta. Četrta stvar, kjero bi poudaril, je fant in dekleta, konc dneva, to samo igrca. In to igrco igrajo ljudje, ki v bistvu najdejo svoje sanje, morda svoje sanje, ali pa morda neki, kar vejo, da v real life in ojo nikoli počeli. Eni imajo sanje postati policaj in v GTA roleplay serverju igra policista. Bom rekel, se nekak uči, nekak išče načine, kako se komunicira z osebam pa te stvari. En igra mafica, en igra reševalca, en igra navadnega civilista, en na komunal voz. V glavnem, konc dneva je to igrca in pravila morajo biti na dost velikem nivoju, ampak še vsejen morajo imeti ta pravila, tisto lukno, da še vsejen si ti v igrce. Zakaj ne bi mogel, primer dan, prevoziti rdeče luči, pa je od njaz brez kazni? Ker vsi vemo, rdeče luči ti vzamejo full cajta, da se ti peleš od točka A do točka B na samem strežniku, so te luči res v pizdi in gori več cajta rdeče ko zelena luč in ti več cajta stojiš na mesti, zato je pri nas tu izklopljen. Sedna stvar, PG. Zakaj ne bi mogel iz Audijam se pelati nekje off-road, predost velike hitrosti, glede na to, da s tem sam sebi ne daješ nikakršne prednosti ali nikakršnega dobička profita, če se ti, bom rekel, z nekim športnom avtom zapeleš offroad. S tem, kaj ti narediš, s tem greš pač ti svojim avtom offroad in pač definitivno ob skokih pa o tem se bo uničil. Zakaj so dovoljeni na našem strežniki skoki? Fantje, skoki so lažji ali pa mogoče kreativen način pobega policij in koliko morajo, se pravi, roparji ali pa bom rekel, igravc, ki je nekaj naredil in mora zbežati policij, se nauči neke določene skoke, s kakšno brzino je ta skok izvedljiv na točno določeno točko, tako mora tudi policaj to vedeti, to je pač zanimivost in za policista in za tist, kako beži, da je zanimiv za oba, ki se lovita. Dajmo pravila probati najditi to sorazmerje med igro, pa da ni pre zajeban, ker je še vse en konc dneva tu igrca. Se pravi, kar se tiče pravil, da najdete neko ravnovesje, četrta stvar in peta stvar je, vaša pravila zapišite v 5M strežnik. Se pravi, naredite knjigo, naredite časopis, naredite
karkoli, ko pride v strežnik, naj šele takrat vid pravila, vid kaj lahko, kaj ne sme, zaradi tega, da si vzame igravc sam čas in si vse lepo ogleda in vse lepo vid. Zakaj? Zaradi tega, ker v Discordi pravila vse so v redu, ampak dajte tam osnovna pravila. Kar se tiče pa res določenih pravil, mi smo to naredili, moram reči, da gre velik boljš in velik več ljudi je prebral pravila, kakor če je v Discordi narejen kanal. Vsaj jaz imam tak občutek, kakorkoli mislim, da je to zelo dobra zadeva, tako da probite dati pravila v sam strežnik, se pravi, mora upraviti whitelisto, da spohne strežnik pride in da spohne strežnik in šele pravila vid. Tako da mislim, da je to zelo ena dobra stvar, probite jo, napišite v komentar, če se vam je obrestvala, jaz mislim, da nam se je ful. Tako da, no, in zdaj smo par naj, par čista zadnji stvar v tem videi, ki me pa tudi ful folka sprašuje. Ritter, a ti služiš od Pitch Towna? Ritter, ali 5M server lahko naredi cash, se lahko jaz iz tega plačo izplača? In moj odgovor je, da lahko. Seveda je podvisen, kako se samega strežnika lotite. Se pravi, če vam dam zdaj za primer Pitch Town, Pitch Town ima veliko supporterjev, kar je res. En mesec imamo supporterje, en mesec imamo več supporterje, en mesec imamo manj, manj supporterjev. Konc dneva dela, bom rekel, server z nulo in stroški so zelo velik. Mi imamo 150 evrov host, zdaj trenutno na nov host se predstavljamo, tako da bo 150 evrov nov host, do zdaj je bil 100. 40 evrov je samo naročnina na Kambi, ki so neke, bom rekel, hiše, 40 evrov AirMod, 70 evrov ključek. V glavnem, če naštevam, pridemo malo čez 400 evrov mesečnega stroška, samo da server stoji. Kje so potem še skripte? Se pravi, od sami, če ste igra od Pitch Towna, vete, da se posodabljajo tudi skripte, novi avti in vse te stvari. To je vse navad kupljeno in dodano v strežnik. Tako da ful enih skript je kupljenih, ki spoh ne uporabljamo več in ampak to nima, ni spoh pomemben. Tako da mi vlagamo tudi definitivno mesečne ravni. Še nekaj svojega keša, owneri skup stopimo, ok, tole bo kupil, stane 200 evrov, a 15 je evo vsak 40 evrov, pa je kupljena zadeva. Nikoli nismo škartarni na stvarih, kar se serverje tiče in tudi mislim, da lahko sami opaste, če se konektate na nas server. Da res delamo na nivoji. Pa zelo smo strikten in kupujemo vse naše skripte. Tako da, kar se pa tiče, se pravi, če bi jaz server postavil, zdaj da vam tako bom iskren dal, če jaz server postavim kot Pitch Town, tako je Pitch Town, z likanimi skripti, taka zaželjenost igranja, bom rekel, z mešim stroškami in hostu in vsega, da imamo samo 128 slotu, definitivno bi jaz lahko eno minimalno plačo potegnil serverje pa dal že 100% bi jo lahko dal, ker bi imel stroško, ne vem, 100 evrov na, ali pa reč po 200 evrov na mesec, da server obdržim, gladko bi jaz potegnil, ne vem, vsaj še enkrat tukaj donacij vsak mesec že kar pa po eni stran ni nič narobe z ljudi, ki pač dajo si že ker so ljudje, ki strežih držijo gor, ki delajo za to, in definitivno imajo pač plačo, da si jo ven vzamejo. Ampak se pravi, mi smo server postavili, noben ne želim nič od tega imeti in zato furamo server, tako ko ga furamo, res išemo stvari, ko grejo noter. Pa tudi drage so, kar se skript tiče. Če vete, smo nedolgo nazaj telefon zamenjali, ker smo za prejšnji telefon 100 evrov odšteli, kazino smo ven vrgli, ker smo za njega 80 evrov dal in tako dalje, tako da je kar, bom rekel, server je kar strošk, ampak definitivno lahko od serverja potegneš keš v žep, pa pač normalno server furaš. Ljudje ga bojo mogoče še vse en rad imel, ti na ošrabu nekega velikega vložka deva, dobu boš pa ful donacij in bo sam žep filo. Tako da, definitivno se da. To mislim, da je to za konec videa. Dejte mi prosim napisati, če je karkoli tašenega, kar ve še zanima, kar bi še rad vprašal, bom jaz na naslednjem videu prebral vse komentarje in vam v bistvu probal odgovoriti nekak na vse podane komentarje, tako da napiš od spodi, kaj vas še zanima, kaj vi mislite, da mogoče dejte predlog, kaj mislite, da je še pot ali pa ključ do uspeha nekega roleplay serverja. Še enkrat ponavljam, to so samo moje misli in kaj sem jaz razmišljal, ko sem postavil v Pitch Town. V kako smer v bistvu sem jaz razmišljal, nisem sam jaz, v bistvu vsi ownerji, v katero stran smo razmišljali in server je uspešen,
lahko date roko na srce, server je kar uspešen in očitno nekaj od tega, kar smo mi razmišljali, deluje. In to so samo moje stvari, kar jaz mislim, da je prav, tega ne rabite vi vzeti, to ni ključ do vašega uspeha, sami ga morate najti, ampak to je mogoče nekaj, da si malo zamislite, pa mogoče rečete, ok, oni so na tak način naredili, bom pa to še izboljšil, bom probil tkule narediti, mogoče celo še vam še bolj rata in hvala Bogu, da še vam bolj rata. Tako da, dejte res v komentar napisati, kar kol tašenga se še spomnite, ali imate sam predlog, vprašanje, kar kol, napišite v komentar naslednji video odgovor na vsa vaša vprašanja od spodi. Hvala vam za ogled, hvala vam, da ste stisli like, nis ga še. Pizda, dega zdaj stisnem, če ga še nisi. Pa ne se pozabite naročiti. Tako da, imejte se lepo, uživite mi, pa imejte kar se da lepo nedeljo. Ajde, peace out.